Dober dan in lep pozdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja. Ponedeljek, 25. december je božičen dan in lep božič, lepe praznike vam želim in predvsem, da zaužijete vso podporo zvest, ki so vam dane. Vsako leto, vsak dan, celo leto vam nekako vas nagovarjam, da sprejemajte podporo, da sodelujte z zvezdami. Tokrat vas nagovarjam tudi, da če vas to bolj zanima, da še pogledate na angelca.si, tole je naš magični planer za leto 2024. Nekaj izvodov je še na voljo, ne smete pa zamuditi tudi nove dobre revije Dobra karma, že nekaj časa je na policah, je horoskop za 2024 je noter in tudi naše karte zlate dobe, ki vam bodo prinesle srečo v vseh pogledih. Kakšen dan se danes obeta, ker je luna v dvojčkih, bo sproščen dan, prijeten za druženje in pogovore. Ker sta dobro povezana Venera in Neptun, boste sočutni in prijetni v vseh pogledih, odprti za darila, za presenečanja zvezd in okolice. Odličen dan je torej za sprostitev, za dobre rešitve za vse družinske člane in tudi za dobre odnose v prijateljstvu. Vrtnarstvo je sicer čas za cvet, za sajenje, saditev njegov cvetnic, a ker je danes oziroma te dni takšen čas, je zemlja še počiva, se prebuja v najglobljih sferah, zato je dober čas za načrtovanje tako v vrtnarstvu, kot tudi v vašem lastnem življenju. Tako boste pravočasno se aktivirali vse potrebno. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, tehnice, strelci in ribe. Barva dneva je danes roza. Pa srečno!